Se si že kdaj spraševal, kako postaviti prvo ponudbo? Sveda, a ne bo prva ponudba bolj ekstremna, bolj na moji strani, a ne bo zelo realna in zelo prilagojena zahtevam druge strani. Seveda, želimo postaviti s prvo ponudbo tako, da bomo imeli potem še nekaj prostora za popuščanje. Je pa nevarnost, če postavimo prvo ponudbo zelo ekstremno, ker taka ponudba lahko drugo stran odbije. Ali pa celo povzroči, da druga stran postavi svojo ponudbo še bolj ekstremno. In potem grejo pogajanja, seveda, namesto v približevanje, bolj v oddaljevanje. Zato je smiselno, da če že postavimo prvo ponudbo, in kar pravzaprav je to v veliki večini primerov tudi dobro, da začnemo mi s prvo ponudbo, vendar mora biti ta prva ponudba realna. Lahko je seveda bolj na naši strani, vendar še vedno realna. In s tem, ko druga stran se potem začne pogovarjati o tej ponudbi, potem smo se nekako zasidrali neko začetno točko. Kako pa najti, kaj je tista prva točka, ki je še vedno realna, to pa seveda treba ugotoviti z pravimi vprašanji. In o tem bomo govorili tudi na Pogajalski akademiji, kako postaviti prvo ponudbo taka, da bo realna, obenem pa še vedno nekako nam bo pustila nekaj prostora, da bomo lahko popuščali.